Kaj pa če jaz danes poskrbim za malo jezikovne pestrosti, politični destilat v koroščini. V eni minutki pa se čuje približno tak. Odmeval je obtožni predlog, ki ga je specializirano državno tožilstvo vložilo na okrajno sodišče proti 4 poslancam Nove Slovenije. Prejšnji teden so svoje kandidatne liste pospešeno predstavljale različne stranke, Vesna in Levica, tudi Gibanje Svoboda in Demokrati Anžeta Logarja. Predstavili so svoje adute, s katerimi se bojo po volilnih enotah in okrajih po državi borili za vaš glas. Tole se dogajajo različna preigravanja in merjanja moči, kandidati na lokacije niso postavljeni naključno, ampak glede na to, kje bojo najbolj konkurenčni. Del Šuterjevega zakona, zaradi katerega se državljankam in državljanom lahko zgodi tudi izvršba na denarno socialno pomoč, se je oziroma se še bo zaradi zahteve Urada Varuha človekovih pravic znašel pod drobnogledom Ustavnega sodišča. To je to v grobem, sicer pa jeta na druge naše platforme. Prejšnji teden smo nadaljevali serijo predvolilnih intervjujev z Anžetom Logarjem in z našimi reportažami, strankama Demokrati in Resnico.